Predstavitelji gomorskega otočja Tuvalu so z vlado Nove Zelandije podpisali pogodbo o preselitvi celotnega prebivalstva z osmih atolov svoje državice v Novo Zelandijo. Sobo bi rad najel. Vi pa ne izgledate kot nekdo, ki bi hotel ustanovati Bogu za hrbtom. Vaš vrt je najpopolnejši primer zanemarjenosti, kar sem jih kadarkoli videl v Tuvalu. Je to rezultat skrbnega načrtovanja? Pozvrti, prekupan! Nekaj ste posadili. Kje si pa bil, da tega še nisi opazil? Za majhen denar ste najeli sobo in zraven dobili kromozansko parcelo. Zelo prefrigano. Stavim, da je tam spodaj vse gensko spremenjeno. A res? Stavim, da izvajate eksperiment, ki mora ostati skrit očem javnosti. Najbrž se s tem zadnje čase nekoliko odmaknjen, da razumi, vse to je povezano s pomembnostjo projekta, ki ga izvajam na vrtu. Kumare gojiš. Človek postane kar lačen, ko tole gleda. Še posebej kumare, ogromne in neverjetno sočne. Veliko prej kot nafte bo začelo primankovati vode. 40% svetovnega prebivalstva že zdaj čuti. Glejte, glede porabe vode... Vode, jaz... naj vas to ne skrbi, gospod Eben Španger, bomo že uredili. In meni, jaz vam bomo vsi zadovoljni. Meyerhold, ne Eben Španger. Izdelali ste prototip vrta, ki ga lahko prodate komorkoli na zemljski obli. Konec trgovin, konec transporta, konec potrebe po fosilnih gorivih, konec izpušnih plinov, konec segrevanja ozračja, konec strahu pred koncem sveta. Apokalipsa je ladna, na katero smo se že ukrcali. Zapustila je pristanišče in ne bo se vrnila. Kako bo to vplivalo na naše medsebojne odnose, ne ve nihče. Vsekakor bi morali tisti, ki se zavedajo, da je to morda naše zadnje stoletje, postati manj sebični.